Seveda bi ob zaključku leta vsem občankam in občanom, ki živijo v občini Rogatec, res zaželel vse najboljše, da bi praznične božične dneve in vse ostale do konca leta preživeli v lepem in veselem vzdušju. Seveda bi želel, da tudi v prihodnjem letu bi tako dobro sodelovali kot v letošnjem letu, kajti ravno letos, ko smo izvajali te pomembne investicije, je bilo predvsem pomembno sodelovanje, glede na to, da smo imeli en del Rogatca kar 3, 4, 5 mesecev kot eno gradbišče in tu se predvsem pokaže to, kako znamo med sabo sodelovati in občanke in občani občine Rogatec so bili v tem pogledu vzorčen primer, tako da se jim v tej priložnosti tudi zahvaljujem, seveda željo, da bi tudi prihodnje leto bili zadovoljni, bili pozitivno usmerjeni, veseli in predvsem vsem želim obilo zdravja.